V predzadnji pripravljalni tekmi se je dvoboj med rekordnim slovenskim in danskim prvakom končal brez zadetkov, nič proti nič. Mariborčani so bili v prvem polčasu aktivnejši, konkretnejši in to, da prvo priložnost so imeli Danci. Po odbiti žogi je slovaški reprezentant Greguš preizkusil Handanovića, ki je odlično reagiral. V 22. minuti odziv Maribora, Kramarič do Zahoviča, ta iz obrata mimo. V naslednji akciji pa je po dobrem poizkusu in prodoru Dina Hotića do strela prišel slavljenec Amir Dervišević. V 43. minuti nova lepa priložnost, tokrat je Kramarič podal v globino. Mlakar je ušel v brambi, toda Joronen, vratar Kopenhagna, je v zadnjem trenutku izbil. V naslednji napadalni akciji pa Zahović iz obrata, tokrat z levico mimo. Ostalo je nič proti nič. Tudi v drugem polčasu zelo malo priložnosti. Najresnejša priložnost na polovici drugega polčasa po globinski podaji Šulerja si je Zahović lepo izboril prostor, toda v zadnjem trenutku mu je žogo izmaknil Lüfner. V nadaljevanju akcije Mlakar iz obrata preko. Prave priložnosti do konca nismo videli, smo pa videli debitantske minute novega napadalca Nardina Mulahusejnovića. Ostalo je brez zadetkov, naslednji test, zadnji test pred začetkom nove sezone bo v petek nasprotnik srbski Čukarički.